zaščito. In da je bila glava od ptiča zapičena noter v to plastiko. Skozi klum pogledal, potem je bila tudi slika tega podalca, ki me vse plavo tukaj okrog, se pravi, da se je zgodilo, ampak to je edini primer, da sem jaz slišala. Oziroma, da smo to videli na sliki, da je to tudi možno. Ker mislim, da ptiči se umikajo. No. Kljub temu, da mi tendrvimo z ne vem kakšnimi hitrostimi dol, se umikajo. Nobede noče tekmovati z vami, ne? Ja, ampak tole, kar ste povedali, zanimivo, da jaz sem prvi slišal nekoga, da zdaj govori o teritoriju ptiča, ne, ker vemo, medvedi, levi in tako naprej imajo nekako, zaznamujejo svoj teritorij in seveda bi verjel, da ptiči nekako podobno živijo, ne, ker jaz sem, zdaj glede na to, kar ste vi povedali, bom bolj verjel, da me je enkrat nad Begunjščico da me je oru napadil, ne, ko sem letel z jadralnim letalom, čeprav jasno, da jadralno letalo je veliko krat večje od tistega ptiča, ampak tist ptič se ni umikal, ampak je sigo vame. Ne, in sem mu še očitno na živce, ne, tako da... Jaz verjamem, da kdaj prečkamo te njihove teritorije, sploh v obdobjih, ko so občutljivi. Ne, tako da sicer mi nismo zraven hriba, tako nesreča, mogoče tudi zato tega ni toliko. Ne. Sam mi imamo do ptic imamo drugačen odnos, ne, ker vi letite dol, ne, ko skočite, gre ponovat samo dol. Ne. Samo dol. Mi pa želimo s pticami gor, ne, ker če vidimo ptiča nad sabo, vemo, da smo na ta pravem, jadralci na ta pravem terenu. Seveda, te prvi se pogleda, kje. Polim sam sledimo, pol ni treba nič inštrumentov gledati, ne, samo, ker ptič zmeraj ujame najboljše vzpenjenje, najboljši vzgornik, ne. In so nam veliki zavezniki v tem smislu. Ne. Sveda, če pa reaktivcev pridejo ptice noti, smo pa zanč videli, kaj je bilo v Ameriki. Ne. Ja, je bilo pa hodobne. Prnes tudi se pravi, ko imaš enkrat odprto podalo, ni problem. Si želiš tudi kakšnega videti, dokaj je pa to prosti, pa ne. Je pa, me pa nekaj spomnilo, na nekaj spomnilo to, kar ste pravili. Ptice razbijajo orehe, recimo, tako, da jih nesejo dosti visok, da potem, ko dol padejo, da počejo. Ne? In jih v prostem padu spremljajo. To mi je marsikdo pravil, da je to gledal, da se je vrana ali sraka, da se je peljala dol, oziroma je šla tako hiter dol, kot to je neverjetno. Ne? Ali pa tudi to, da nekatere ptice delajo, oziroma letijo tudi hrbtno, kar je en čas veljalo, da je to sploh nemogoče, oziroma da tega ne obvladajo. A tako okrog obrne? Ja, da leti na hrbtu, kot leti avion, kdaj pa kdaj akrobatsko. Ja, ne, in da imajo neke čase, ko so bolj igrive in pa še delati tudi to. Ne. Jaz tega še nisem videl. A tudi kot delajo kakšne sočke? Ja, se vrže na hrbet. Ljubim. Ja. Dobro, da imamo preveč v ptiči akrobacije prišli. Je še kakšno vprašanje? Izvolite. Moje ime je Franci, pa bi vprašal v primerjavi z drugimi športniki, ali imate vi tudi kakšno omejitev, recimo pri teži? Čeprav, takole, če vas pogledam, bi rekel, da vi jeste samo to šlang šnicle. Ampak vseeno. Ne, pa nas je zdaj pač problem, če bi bilo večje nihanje v teži pri posamezniku, ker mi imamo glede na težo tudi potem velikost padala. Se pravi, pri meni mogoče 5-6 kg bi se že potem tudi na samem padalu poznali. Se pravi, zdaj, če bi se to zredila, potem je to večji problem kot v obratni smeri, ne? Potem bi bolj jadrala. Ne? Tako da drugače pa pač na težo ni problem, kaj so bolj, kakšne druge zadeve zdravstvene lahko. Mingre, koliko je težko padalo vaše? Ja, zdaj padalo, ki ga uporabljam z skoke na cilj, tam nekih, se pravi, glavno, rezervno in pa ta sistem je nekje 12 kg. Tist, ki ga pa uporabljam za prosti pad, se pravi, za vse discipline v prostem padu, je pa pol manjše, tam nekje še 7 kg. Ja. Tudi po površini je pol manjše. Zdaj pa vprašal eno tako vprašanje, ki ga ljudje velikokrat sprašujejo, tudi pilote, na kateri višini se
bi tako padalo še odprlo, če bi vi želeli dolgo ustrajati v prostem padu. Rezervno. Ali pa uno. Ja, ne vem. Ali pa brekot, ki je naprej, se ni glavno, več zahecati. Ja, mi imamo tisto res varnostno višino glavnega padala, recimo 600 metrov, ampak 500 metrov ni problem, še vedno ne. Ja. Pod 500, ampak to je predvsem varnostna višina zaradi tega, če bi bilo z glavnim padalom kaj narobe, da ima še vedno dovolj časa, da rešuje situacijo in odpiraš rezervno padalo. Zdaj pa rezervno padalo bi se pa moralo odpreti tudi pod 150 metrov. Ne. Tudi pod 150, da je tista spodna. Zdaj, včasih je lahko tudi faza zamika v sami v fazi odpiranja. Ne. Lahko se odpre v 50 metrih, lahko pa tudi 150. Ne. Tako da, seveda, takrat nikoli ni prepozno, vedno odpiraš. Ne. Hvala. Še kakšno vprašanje? Pri odprtem padalu, s kakšno hitrostjo letite? Aha. Enkrat sem slišal v šoli, da je padalec, ki pristane, da je tako, kad bi skočil z višine 5 metrov. Ne. To je mogoče včasih bilo, res še tista prva padala, ko so bila okrogla. Mi zdaj uporabljamo padala tipa krilo, se pravi te pravokotna padala, ki imajo tudi celice noter, s tem, da jaz to padalo, ne vem, če si predstavljate, da pod določenim kotom leti, ampak zadnji del padala jaz se zapira s komandami, se pravi, da mu zmanjšaš ta vertikalni kot in mi povečuješ. Se pravi, če to čist pred koncem ga lepo zateguješ, je to tako, kot če bi jaz tega stola zdaj na tla stopila. Da se ga zelo lepo ustaviti. Tako da te sile niso, jaz verjetno ne bi bila več tukaj, če bi bil vsak skok tako, ali bi bila pa tako mehna še čisto. Ampak kaj si pa vi vse lahko s takim padalom prvoš, se reko, kaj lahko delate, recimo temu tudi akrobacije, pa to, ga lahko zavrtite? Ne, ker mislim, to so tudi že poskušali s temi manjšimi hitrimi padali, tle na varnosti zadnji del, ne, da potem zmanjka hitrosti in da padeš v svojo kupolo. Dočim, s temi padali pa se da take zelo hitre spiralne zavoje dela, tako da zelo hitro višino zgubljaš, potem ta padala se da, zdaj bom govorila za te, ki so zaskoke na cilj, da se ga pri mehnih hitrostih zelo natančno upravljati, lahko ga spravaš tak stol, se reče, ne, tako da v bistvu sem tako naravno zdol pada, lahko ga tudi prevlečeš s tem, da se to ne smeš upravljati na nižjih višinah, ker ti pade nazaj. Tako da se marsika, no? Ampak pač res tekih nekih ekstremnih figur pa ne. Ja, tist, ki ni tega še blizu videl, svetujem, da gre enkrat v lesce, ker to tako zgleda, kakor da peš z neba dolj pridejo. Ne? Mi imamo predstavo, da bo trdo to izpadlo, ne pa da so še kdo kaj polomo in kaj tazga. Ampak to je kadar ne gre za ta skok na 3 ali na 2 centimetra, kadar so tile tandemi in tako naprej, to so padala prilagojena, zdaj razvoj je še ogromno naprej, tudi na aerodinamiki se dela in na varnosti padala, tako da te pristanki so zdaj veliko bolj nežni, kot so pa bili. In, no, seveda lahko so pa tudi zelo trdi in pa lahko so tudi zelo hude poškodbe na samih pristankih, predvsem zdaj zadnja leta, ko so pa padalci zdaj pa zahtevali tudi te manjša padala, hitra padala, da se nekaj dogaja in pri teh padalih je pa zelo veliko poškodb, tudi smrtnih nesreč. Tako da, ampak to so pač padala za izkušene padalce, ne pa za začetnike. Mi smo bili enkrat tamle nekje na Primorskem za Postojno in smo šli starejši, smo šli nekam na en hrib. Sin od naših prijateljev je šel pa s padalom. Ne? In potem smo tam ga gledali in kar naenkrat je šel pa strašno hitro dol in mi nismo večinoma vedeli, da gre za to, kar ste mi prej popisovali, za to špiralo. Ne? In je seveda, on je pač nagnul ga, oziroma je šel pač v tej dol. In nas je bilo strah, smo šli pol policijo klicati, če so kaj slišali in tako naprej, ker mi smo mislili, da je šel dol, ampak on je, kaj se njemu zgodilo, ne. On se ni veliko blekel, je pa imel en silno dober vzgornik in je bil naenkrat na taki višini, da ga začel zepsta, ne.
In ko ga je dost zebel, se je odločil za spiralo, je šel dol, se je oblekel in je šel še enkrat. Mi smo pa policijo klicali, če so kaj slišali, kaj s tem človekom. Ne? No, zdaj, kaj smo ravno tole Postojno omenjali, to so pač zgodbice, ampak to je bilo resno. Meso državno prvenstvo v Postojni, na letališču, in potem, ne vem, tam doskrat tudi kakšen močnejši veter piha in je pač te podaljci, ki so bili na vrsti, so zgrešali na let, se pravi, niso šli te prav trenutek ven. In enega od tist, ki je bil te zadan, se je pač to zgodilo, da je tam na ene žice padel. Vsi ostali so prišli na letališče, on je padel na eno žico, ampak je tako čest obvisel. In potem ga ostali kolegi tečejo tja do njega in se on dere, dej tam je dol, ki me trese. Ne? Potem po Anglija prav, pa kaj se dereš, to je telefonska žica. Tako se pa čest obesil, tako da se koga dol sneta. To je pa zdaj prvi padalski vic, se ga slišal. Ja. Oziroma zgodba taka, zanimiva. Je še kakšno vprašanje? Konrad bi imel eno vprašanje, sicer bo nenavadno za gospod Jereno, ampak vseeno, ker je nekje že moderno zdaj v teh časih v športu. Kaj pa vas kaj kontrolira na doping? Ja. Tudi? Na svetovnih prvenstvih obvezno pač tisti, ki imajo medalje, enega od treh vedno pokličajo, tako da jaz sem že bila dvakrat na dopingu. Se je pa tudi zgodilo, mislim, da je bilo leta, ne vem, 97, 98 na enem svetovnem prvenstvu, da so eno američanko dobili pozitivno na dopingu, to pa vem zato, ker sem bila takrat druga in potem so naj odzeli kolajne in sem bila prva. Tako da se je že zgodilo, čeprav meni to ni jasno, zakaj, kako, kje bi nam to pomagali, ampak pač te kontrole delajo. Nismo pa tako kot atleti, da bi nas pa zdaj sledili, pa da bi bili skos na voljo. Prosim. Še kakšno vprašanje? Kdo vam zna padalo, pa koliko se koliko eno padalo zdrži? Aha, ja, to je pa zdaj čist odvisno, ampak padala, potem vidiš, koliko so utrujena, tudi kako za njega skrbiš, se pravi, a ga izpostavljaš soncu, a ga vlačiš po tleh. Ni samo problem v teh fazi odpiranja, ko se najbolj utruja padalo, tako da nekako mi jih menjamo. Zdaj odvisno, zdaj ena padala, tista, ki so za figurativne skoke za v prostem padel, pač nekje 800 do 1000 skokov zdrži kupola, te za skoke na cilj pa tudi 2000, 4000 kakšni zdržijo. Zdaj čisto odvisno, kako delaš s padalom, pa naprimer tisti, ki skače prvi v skupini, ko ima več prostega pada ali pa tisti zadnji, tisti prvi, ko skačejo, tudi ponavadi morajo hitreje menjati padalo, ker v fazi odpiranja pride do večjih sunkov. Ne. Podaži. Mene pa zanima še, kako pa zgleda to spravljanje padala. Jaz imam predstavo, da mora biti tam človek zelo natančen. Ja, od začetka je to res tako zgledalo. Spominjam se tistih prvih skokov, ko smo te padala malo manj, kot da smo jih likali. Tako vse, rob na rob, vrvica na vrvico. Zdaj pa, to je trajalo tudi 2 do 3 ure. No? Naprimer, zdaj padalo zdržim pa 5-6 minutah. Tako da to je, gre, pač imaš določene faze, kjer kontroliraš vse, če se pravi, najbolj pomembno je to, da so vrvice vedno napete in da niso zavozlane, pač, da veš, da so po skupinah, vse ostalo, kako pa tisto kupolo, potem ti skupaj zložiš, da gre v tisto mehno vrečo, ki jo moš potem spraviti noter v nahrbnik, to ima pa vsak mečkan za sebe si pogrunta sistem, kako mu najbolj ustreza, predvsem zaradi odpiranja, ker nekateri imajo raje, da se mečkan hitrejše odpira, nekateri, da se jim mečkam počasne, se prav bolj na mehko, da se usedeš in te faze potem zlaganja se vsak malo posamezno prilagodi. Seveda pa vedno delaš vmes pa kontrole tiste, ki so pa obvezno vrvice. V glavnem so vrvice probleme. Ja. Ja, še eno imam jaz vprašanje, ker sem bila sem pospremljena z vprašanjem najstarejše hčere. Jaz bi pa tudi to, ne, majhen se pozanimaj, kaj bi svetovala, naprimer, čisto eni takole najstnici, ki bi želela to početi? Kam bi jo usmerila, kako bi jo usmerila? Ja, jaz vedno pravim, prvo, te, ki jih zanima to, ne grejo poskusiti na tandem padalo, če to, zato se pravi, prvi skok, ko gre, da poskusi že prosti pad, potem pa kam, podaljskih šol je kar nekaj v Sloveniji, seveda jaz bom priporočila tole s Caha, ne? Ampak vse te šole so na različnih teh športnih letališčih,
Program je isti za celo Slovenijo, vse šole morajo delati po istem programu, tako da tukaj ni tako velikih razlik. Seveda pa vedno pravim, da odločitev za to mora biti pa od vsakega posameznika, ne pa da pač ja pa pet, pa si reva, pa se ne upaš, ne, pač moraš, sam se mora odločiti. Ne. Tako da... Takole, spoštovani gospodin in gospodje, a je še eno vprašanje. Jaz sem Marija, zelo rad skačem na glavo v vodo. Pa me zanima, če je kaj podobnosti, pa kukor zgledam, a je kaj meje na vzgora, pa se mi še dalo za iz... Ja, se ve, ne. Letala, vzeti v ok. Sem si pa zelo želel celo življenje in sem zelo bil namenjen že tamdensko na jadralno padalo, ampak ni prišlo do tega. No, zdaj pa na tega pa je. Zdaj pa že žena, ne vem, če bi še dovolila, ampak kosti imam še dobre. ja, takrat začetka, prej sem jaz sploh naredila prvi skok, jaz sem zelo